Danes v Pomurskem dnevniku. Ključni izzivi nove sestave. Šimundža verjame v pozitiven izid. ŽNK Pomurje Beltinci z novim sponzorjem. Zavarujte se pred vlomilci. Vreme jutri delno jasno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Prejšnji teden je v Štrasburu prvič zasedala nova sestava Evropskega parlamenta. Čeprav se poslanci trenutno ukvarjajo predvsem s kadrovskimi zadevami, pa jih v prihodnje čaka delo na konkretnih vsebinah, ki so pomembne za skupno evropsko prihodnost. Več o teh vsebinah nam bo povedal Dejan Bogdan. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, katere bodo po vašem mnenju tiste teme oziroma tisti največji izzivi v prihodnjem delu Evropskega parlamenta? V bistvu teh tem bo kar več. Ne. Zagotovo je tu boj proti podnebnim spremembam, potem prihodnost spleta oziroma digitalizacija, skupna kmetijska politika in pa ena zadeva, po mojem mnenju, s katero se bodo poslanci kaj malo soočili, to pa je tudi novi večletni proračun Evropske unije. Pa če se mogoče najprej dotakneva proračuna, kakšno vlogo sploh ima Evropski parlament pri oblikovanju novega proračuna Evropske unije? Zdaj nekako determinirali bodo novi proračun voditelji držav članic Evropske unije, bodo določili te prioritete. Ima pa Evropski parlament nekako možnost, da ta proračun tudi zavrne oziroma ga pošlje v ponovno obravnavo. Je pa to taka zelo tudi, bom rekel, delikatna tema, ta proračun, recimo, ne vem, na katerih temah se lahko tudi zaplete, kajti prioritete so zelo, zelo različne in recimo sam vidim tudi skupno kmetijsko politiko kot eno izmed takih področji, kjer bi lahko prišlo tudi, bom rekel, do neskladi med evropskimi političnimi skupinami in pa državami članicami. Zakaj pa je, po vašem mnenju, skupna kmetijska politika tako pomembna tema? Je v bistvu že, če pogledamo samo prerez sedanjega evropskega proračuna, vidimo, da na skupno kmetijsko politiko zapade kar velik delež oziroma celo največji delež sredstev. Predvsem bo pomembno, kakšna bo vizija skupne kmetijske politike. Sicer je bilo pričakovati, da se bo nekaj na tem področju naredilo že v stari sestavi Evropskega parlamenta, pa očitno bo zdaj to nekaj, s čimer se bodo soočili poslanci, ki imajo poslanske sedeže pač v aktualni zasedbi Evropskega parlamenta. Nekako pa tudi skupno kmetijsko politiko vidim nekako tudi v razmerju do boja proti podnebnim spremembam oziroma kako se bosta ti dve prioriteti prepletali. Ravno boj proti podnebnim spremembam je nekako tema oziroma tisto področje, ki ga številni postavljajo v ospredje. Ja, če smo recimo v preteklosti bili navajeni, da mogoče kaka posamična evropska politična skupina imela to za prioriteto, sedaj je vidno, da se večina evropskih političnih skupin se to vsebino zelo ukvarja, kajti podnebne spremembe, ne vem, dejansko posega na različna področja, ali je to gospodarstvo, energetika, konec koncev, tudi kmetijstvo, tako da zelo, zelo pomembna tema. Trenutno, lahko rečemo, se nahajamo v dobi digitalne revolucije, ki pa na eni strani prinaša priložnosti, na drugi pa tudi pasti. Ja, v bistvu, tako kot ste omenili, nekako bo potrebno najti neko razmerje med tem, da ne zaviramo napredka, hkrati pa imamo dovolj dobro oziroma učinkovito regulacijo tega področja, pa ne gre samo, bom rekel, tudi za prihodnost spleta in pa recimo tudi, ne vem, polemik, kdo je odgovoren za takšne ali drugačne vsebine na internetu, v povezavi tudi z velikimi spletnimi platformami, ampak tu so tudi, bom rekel, tudi kibernetski napadi, kibernetska varnost, vemo, da hekerski napadi so pogosti so se že zgodili in predvsem se bo potrebno zaščititi pred tistimi, ki jih mogoče celo sprožajo kake, bom rekel, globalne sile oziroma globalni konkurenti. Najlepša hvala za obisko studio. Hvala za obilo. Nadaljujmo z novicami. Moraši so včeraj opravili še zadnji trening, danes pa so že v Izraelu, kjer se bodo jutri pomerili z Makabijem iz Haife. Pred odhodom so na tiskovni konferenci javnosti predstavili najnovejšo okrepitev.
Tekma z Beltinci, ki so jo Muraši odigrali minuli vikend, je nekako zaključila pripravljalno obdobje. Kot pravi trener Mure Ante Šimundža, četrtkovo tekmo že nestrpno pričakujejo. Vem, zakaj gre, oziroma vemo, zakaj gre. Vemo, da ni ena tekma, da so dve tekmi. Pomeni tekmovalno v obeh tekmah poskušati biti v dve tekma boljši. Kaj to pomeni? Pomeni to, da se zavedamo kvalitetna sprotnika, zavedamo se pa tudi svojih dobrih strani in poskušali bomo čim več svojih dobrih strani prikazati v teh dveh tekmah, da bi lahko obrnili situacijo oziroma rezultat sebi upriti. Šimundži na tekmi proti Makabiju ne boste na volju niti Nik Lorbek, niti Nino Kauter, ki zdravita poškodbo prepone, še vedno pa ni povsem pripravljen Armin Čerimagič. Zdravih igralcev v redu. Zdravih igralcev je v redu. Nažalost imamo dve poškodbi, ki sta največ, to je v zadnjem tednu, desetih dneh, Kauter in Lorbek. Čerimagič vedno ni pripravljen največ na pore, Žižej, Katar, da pričakujemo komaj oktobra. Tako da zdravi igralci so na zadovoljivi ravni, definitivno še ni to naš vrhunec, poskušali pa bomo biti na najvišjem možnem nivoju v četrtek. Zakaj pa ni naš vrhunec? Iz preprostega razloga, ker se nam ti dve poškodbi zgodili neplanirano. Četrtkovo tekmo med Muro in Makabijem naj bi si po nekaterih napovedih ogledalo okrog 20 tisoč gledalcev. Pripravljeni smo na ta izziv že danes, smo tudi nekaj na treningu sprobavali, kako in kaj. Se moramo na to čim prej pripraviti, se na to prilagoditi, tako da upamo, da bomo to čim bolj se pripravili na to in skušali nekako, da nas to ne bo zmedlo v igri. Ali kako vi vidite to odsotnost, igralci čutite to odsotnost Lorbka in Kautra? Pa je, odsotnost je, ampak zato lahko tudi ostali igralci dobijo to priložnost, jo izkoristijo, se dokažejo in zato je širina tudi pomembna, tako da je pa vseeno se pozna, da sta nekako med glavnimi igralci v prejšnji sezoni bila, tako da se bo, nekako se bo poznalo, ampak drugi igralci bodo skušali to čim bolj zapolniti. Muraši bodo danes ob 19.30 v Haifi na stadionu Sami Ofer opravili uradni trening. Jutri ob 9.30 Črnobele čaka krajši jutranji trening. Zvečer ob 19. uri pa je na vrsti prva tekma med Makabijem in Muro. Igralke ŽNK Pomurja Beltinci do kvalifikacij UEFA Lige prvakinj čaka še dober mesec treningov. Državne in pokalne prvakinje so na včerajšnji novinarski konferenci spregovorile o izzivih, ki jih prinaša nova sezona, javnosti pa so ob dresu predstavile tudi novega pokrovitelja. Tekmovalno opravo Pomur bo krasil logotip gostilne in pizzerije Nona. Tipanje v pretekli sezone je tokrat prišlo bolj do resnih razgovorov. Kot veste, Nona je ljubiteljica športa in radi pomagamo športnikom v Prekmurju, kajti tukaj dobro poslujemo in tudi treba nekaj v okolico vračati. Zato smo se odločili, pač, da bomo enemu klubu malo več namenili in glede na to prevzeti sponzorstvo državni prvakinjam ni mači kašelj, ampak glede na to, da smo mi tudi dobri, moramo biti skupaj in smo se odločili za tako odločitev in smo ponosni novi sponzor. Z uspešnim prvenstvom, katerem tekmicam niso oddale niti točke, so letvico postavile izjemno visoko. V novi sezoni pa želijo spisati novo uspešno poglavje. Priprave na novo sezono so se začele, za nami je že prvi teden priprav in pa tudi prva pripravljalna tekma. Stanje zaenkrat sicer še nismo kompletni, čakamo, da se nam pridruži še nekaj igralk, ampak drugače, igralke so prišle na priprave zelo motivirane. Veseli me tudi, da so oddelale veliko večino individualnega načrta, ki so ga dobile pred pripravami, tako da zaenkrat vse pozitivno. Pomurke so si sedmim naslovom državnih prvakinj zagotovile nastop v avgustovskih kvalifikacijah UEFA Lige prvakinj in tako izpolnile osnovni tekmovalni cilj. Treningi so naporni, noge so tudi težke, vendar smo komaj čakali, da se spet zberemo. Sicer je bila kratka pauza zaradi reprezentančnih priprav, ampak mislim, da smo pripravljene na nove cilje, na nove zmage in že komaj čakamo začetek kvalifikacij.
dobile ste tudi nasprotnice v Evropi. Cilj je torej priti med najboljših 32. Kdo vam bo morda najbolj na poti? Mislim, da kar škotske podprvakinje, čeprav tudi mislim, da ekipa iz Velsa bo kar trd oreh. To je prva tekma proti ekipi iz Velsa. Vendar mislim, da glede na kvaliteto naše ekipe bi mogle to v skupini biti prve. Za sedbo ŽNK Pomurje Beltinci so sicer zapustile tri igralke. Sara Agreš in Zala Meršnik sta okrepili bivšega evropskega prvaka Turbine Potsdam, Špela Pernek pa se je poslovila v želji po večji minutaži. Poletni meseci so kot nalašč za dolg oddih na morju, kjer si po dolgem letu dela naberemo moči in napolnimo baterije. Vlomilci pa ne počivajo, zato preverite, kako se zavarovati pred nepridipravi. Prazna stanovanja, hiše in poslovni prostori kar vabijo nepridiprave. Policisti opozarjajo, da ob daljši odsotnosti premoženja ni nič bolj ogroženo kot v ostalih dneh, vendar pa imajo storilci zaradi odsotnosti dovolj časa za pripravo storitev kaznivega dejanja in za brisanje sledi. Zato je zelo pomembno, da so prostori storilcem nedosegljivi in da objekt ni videti zapuščen. Zato poskrbite, da med odsotnostjo nekdo popazi na stanovanje. To so lahko sosedi, prijatelji, sorodniki ali druge osebe, ki jim zaupate. Policisti svetujejo, naj praznijo poštne nabiralnike, vozila naj puščajo na parkirnem prostoru pred objektom in spremljajo Lego rolet. Prav tako je pametno poskrbeti, da v okolici objekta ni predmetov, ki bi jih lahko vlomilci uporabili. Na telefonskih odzivnikih ali na vratih naj ni sporočil, kot na primer ni nas doma, smo na počitnicah. Ne objavljajte svoje odsotnosti na socialnih omrežjih. Na vidnih mestih ne puščajte ključev, dokumentov, plačilnih kartic, osebnih gesel, generatorjev gesel in tako dalje. Storilci sicer najraje utajijo nakit, gotovino in prenosne računalnike. Uporabljajo tudi plačilne oziroma kreditne kartice, kadar je ob kartici osebno geslo oziroma PIN koda. Avtomobilske ključe, generatorje gesel osebnega bančništva, običajno kar skupaj z računalniško enoto ali prenosnim računalnikom. Na spletnem portalu sobotainfo.com poročajo o luksuznih spalnih kapsulah, ki jih bodo sestavljali oziroma bodo nastajale v Murski Soboti. Več torej na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Kakšno vreme nas čaka čez vikend pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 22 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 18, v Radencih, Murski Soboti in Lendavi pa 20 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Najnižje jutrene temperature bodo v vzhodni Sloveniji, torej v Murski Soboti in Mariboru, okrog 14 stopinj, čez dan pa bodo termometri pokazali 24. V petek in soboto bo spremenljivo oblačno, predvsem sredi dneva in popoldne bodo krajevne plohe in nevihte. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med 13 in 16, dnevne pa med 23 in 26 stopinjami. Toliko smo vam pripravili za danes, z nami bodite tudi jutri. Nasvidenje.